Zvonček in stržek prikličeta pomlad. Tistega dne, ko je sneg že skoraj skopnel, se zima še kar ni hotela posloviti. V hladnih nočeh je zemlja pomrznila, zato so rastline še počivale. A ne vse, nekaterim je bilo zimskega lenarjenja dovolj. Med najbolj neučakanimi je bil mali Zvonček, znanilec pomladi. Iz snega je previdno pomolel 2 zelena lističa z belim cvetnim popkom. Nato je dvignil svojo belo cvetno glavico in se razgledoval naokrog. Nikjer, nikogar. Le kje so vsi? Je začudeno dejal. Kje ste, trobentice, zaspanke? Zbudite se vendar! Mačice, narcise, vijolice, zakaj še vedno spite? Je spraševal Zvonček, a odgovora ni bilo. Rastlinice so mirno počivale pod zemljo, nikamor se jim ni mudilo. Zvonček pa ni odnehal svojo pomladno budnico. Cin, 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 vse vas prebudim, je odmevalo po planjavi. Kdo tako kriči in razgraja? Je vprašal ptiček stržek. Trobentic še ni nikjer. Morale bi se že prikazati, da bi skupaj priklicali pomlad. Prav nikogar ni, je razočarano dejal Zvonček. Saj sem jaz tukaj, čeprav sem majhen, čivkam zelo glasno. Povem ti, da znam kričati glasneje od tebe. In poglej, tam na griču cveti teloh. Vsi skupaj bi lahko priklicali pomlad, je predlagal stržek. Brez trobentic ni pomladi, to bi pa že lahko vedel, je bil Zvonček skoraj hud. V redu, potem pa najprej prebudiva zaspane trobentice. In za njimi bo prišla pomlad, je čivknil stržek. Švignil je na drevo, smuknil skozi grmiče, izginil za trhlim štorom. Že čez nekaj trenutkov pa se je vrnil k Zvončku. Odločno se je vstopil in začivkal tako presenetljivo glasno, da je preglasil celo hrupnega detla, ki je od samega presenečenja prenehal trkati po deblu. Z odprtim kljunom je prisluhnil malemu stržku. To pa je bil šele začetek. Ko je Zvonček zaslišal stržkov napev, je pripomnil, da se neverjetno glasno dere za tako majhnega ptička. Nato pa je še sam pričel zvoniti na vso moč. Cin, cin,
Cin, cin, cin, cin, cin, cin. Kjer muzicirata dva, na tretjega ni treba dolgo čakati. Ker je oboževal glasno glasbo, je tudi detelj pričel hrupno trkati s kljunom po deblu. In tako so čivkali, zvonili in trkali. Budnica je zadonela globoko pod zemljo in močno odmevala visoko pod nebo. Cin, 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 čiv, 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 čiv. Tok, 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 tok. Od neznanskega trušča so se tresla tla. Grmiči so zatrepetali od koreninic do zadnje vejice. Tudi močne drevesne korenine so zadrhtele in pognale drevesne sokove navzgor proti krošnji. Pomladna budnica se je širila od najmanjše rastlinice do najmogočnejšega drevesa. Pod zemljo so se pričele prebujati zaspane trobentice. Pretegovale so svoje dolge koreninice in se pripravljale na rast. Ko so trobentice končno zacvetele, se je zvonček razveselil do zadnjega laska na čebulici. Veselo je ponavljal: "Poglej, stržek, trobentice cvetijo." Kmalu bo prišla pomlad, skupaj jo bomo priklicali. Cin, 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 je zazvonil zvonček. Tra, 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 ra, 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 so trobile trobentice. Čiv, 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 je na ves glas prepeval stržek. Visoko na drevesu pa je detelj trkal po deblu. Tok, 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 tok. Vrbe so se vdele v mačice, zacvetele so narcise in vijolice. Prišla je pomlad.